Zelo hitro je postala priljubljena med glasbeniki vseh žanrov in starosti in tako so umetniki letos fušali že desetič. Fuša se kot vsako leto, eni so boljši, eni so slabši, tisti, ki so slabši, se prijavijo, tisti boljši pa delajo kako drugo kariero. V desetih letih se je na prireditvi zvrstilo veliko belokranjskih glasbenikov in ansamblov. Vseh 10 let pa je na fušanju sodelovala skupina Mladi upi. Igrali smo kot trio, čez 2 leta smo dobili pa takega harmonikaša. Res, da ni svetovni prvak, ni evropski, ampak je pa najbolji v Beli krajini. Ustanovne 3 člane skupine so na jubilejni prireditvi razglasili za častne viteze fušanja. Prireditve, ki je letos prvič pritegnila tudi glasbenike iz Novega mesta. Ja, ker je to lušno, ne? To je ta pravo, ne? Fušati, ne koncertno igrati. Ne? Tisto je sama žalost in sama resnost in vse skepneč. Če pa malo zafušaš, če pa malo po domače zašpilaš, ne? Je pa to čist nekaj drugo. Očitno tako menijo tudi obiskovalci, saj je fušanje ena najbolj obiskanih prireditev v Metliki in tudi letos je dvorana tamkajšnjega kulturnega doma pokala po šivih. Ja, to je kriva dvorana, ker je premajhna. In kakšna bo prihodnost festivala, ki ga vseh 10 let na humoren način vodita Janez Vraničar Luiči in Matjaž Rus, bo morda postal vseslovenski? Ja, vse slovenski zelo težko, ampak tako, recimo, vse evropski pa okej, ne.